Toledo je glavno mesto španske province Toledo in avtonomne regije Kastila-La Manša. Mesto leži severovzhodno od Madrida ob reki Tajo. Ima približno 77 tisoč prebivalcev in je sedež istoimenske nadškofije. Skupaj Segovijo in Avilo spada v skupino treh zgodovinskih metropol v okolici španskega glavnega mesta. Mesto je omenjal že rimski zgodovinar Tit Livi v svojih zapisih, sedaj pa čuva več kot 100 kulturno-zgodovinskih spomenikov. V svojih več kot 2000 letih obstoja je bil resnično topilni lonec različnih kultur in narodov, ki so se srečevali na tem področju. Keltsko-ibersko mesto, pomembno mesto v času Rimskega imperija, prestolnica Vizigotskega kraljestva, točka opora proti kordobskemu kalifatu v času muslimanske dominacije in zibelka arhitekturnega stila Mudejar, intelektualno in kulturno središče 12. in 13. stoletja. V času vladavine Karla I. je bil prestolnica imperija, glavno mesto španske katoliške cerkve, zatočišče in navdih slikarja El Greca. Staro mesto se nahaja na vrhu hriba na granitni steni na nadmorski višini 548 metrov in je s treh strani obkroženo za reko Tagus. Toledo je bil glavno mesto Vizigotske Španije od 534. do 711. leta in je ostal prestolnica vse do mavrskega osvajanja Španije 711. leta. V času kordobskega kalifata doživlja Toledo zlate čase. Ta čas je znan kot obdobje tolerance židov, kristijanov in muslimanov. Do 1035. je bil v sestavi kordobskega kalifata, 50 let je bil prestolnica neodvisnega emirata. Alfonso VI. Hrabri je 25. maja 1085. zavzel Toledo in spostavil osebno kontrolo nad mavrskim mestom. Toledo je takrat postal prestolnica Kastilije, in je od 1516. leta prestolnica cele Španije. Ko je kralj Filip II. Prenesel sedež španske prestolnice 1561. iz Toleda v Madrid, je Toledo začel izgubljati na pomembnosti in je začel stagnirati in se nikoli ni več opomogel. We'll be right back.
Puerta Nova de Bisagra je bil glavni vhod v Toledo na severni strani starega dela mesta in je edini preostali vhod z delom srednjeveškega obzidja. Izgradnja izhaja iz 10. stoletja. Anekdota pravi, da je skozi ta vhod jahal na konju kralj Alfonso VI po zavzetju mesta. Cerkev Santiago del Arabel je bila zgrajena v 13. stoletju in je zgrajena za opeko. Zgrajena je bila pod pokroviteljstvom Sancho Capela, kralja Portugalske in ima tri ladje in streho s trojno apsido. Puerta del Sol je bila nekoč glavna vstopna točka z obzidjem obdanega mesta Toledo. Mošeja Meskvita del Cristo de la Luz je edina mošeja iz poznega 10. stoletja od 10 mošej, ki so nekoč stale v Toledo. Zgrajena je bila 1085. leta kot džamija in je bila z dozidavo apside spremenjena v kapelo 1186. leta z imenom Kapela Svetega križa. Town Hall Square, mestna hiša, njena izgradnja seže v leto 1575. Gradilo jo je več arhitektov in je bila dokončana za izgradnjo dveh baročnih stolpov iz kriljaca 1703. leta. Pravokotno na Town Hall stoji palača, v kateri je sedež nadškofije in je zgrajena v 15. stoletju. Palača je povezana z mostom preko ulice do katedrale. Katedrala Svete Marije v Toledo, imenovana tudi Primat katedrala, je sedež nadškofije v Toledo. Katedrala se šteje za remek delo gotske arhitekture. Začetki izgradnje segajo v leto 1226 v čas vladavine Ferdinanda III. Končana je bila leta 1493 v času katoliških vladarjev. Katedrala ima pet ladij, kar je posledična namera nekdanje mošeje v katedralo in prav tako združuje nekatere značilnosti Mudejar sloga. Je zgrajena iz belega kamna iz okolice Toleda.
Toledo je poznan tudi po veliki religiozni toleranci, saj je tu živelo veliko židov in muslimanov, vse do 1492. in 1604., ko so bili ti izgnani iz Španije. Tu so bile pomembne cerkve, sinagoge in džamije. V 13. stoletju je v Toledo delovala šola prevajalcev, ki so prevajali velika znanstvena dela z arabskega in hebrejskega jezika v latinski jezik. Muzej El Greca, priznanega slikarja, je odprt od 1911. leta v dveh stavbah v judovski četrti. Muzej vsebuje številna dela El Greca, kot tudi platna drugih slikarjev iz 15. do 17. stoletja, kot tudi pohištvo in keramiko z iste dobe. Krečan Domenico Theotokopoulos, rojen 1541. leta, je renesančni raj Benetke zamenjal za Toledo in si nadel ime Grk v španščini El Greco. Tu je ustvaril sijajno interpretacijo neurja nad Toledom. El Greco je poznan po svojih kompozicijah figur, kjer je razmerje glava telo 1:10. Normalno je to razmerje 1:8, so pa njegove figure elegantne in nekaj posebnega. Cerkev Santa Tome je ena najbolj znanih cerkva in se nahaja v bližini El Grecove hiše in stare sinagoge. Cerkev se ponaša s stolpom v mudejar slogu. Zgrajena je bila v 12. stoletju. V cerkvi je znana El Grecova slika iz 1586. leta, pogreb grofa iz Orgaza. Samostan San Juan de los Reyes sta ustanovila kralj Ferdinand in kraljica Izabela v spomin na zmago nad Portugalci na Toro 1476. leta. Cerkev je bila končana 1504. leta in posvečena svetemu Janezu Evangelistu. Samostan so od vsega začetka uporabljali frančiškani. Je primer gotsko-špansko-flamskega sloga. Po Napoleonovi invaziji je bil poškodovan in 1835. leta obnovljen.
Palača della Cava je bila prvotno zgrajena kot utrdba. Palača dobi svojo legendo in sicer, kralju Don Rodrigo je bila všeč hči guvernere Ceute Florinda de Cava, katero je kralj prisilil v ljubezensko razmerje. V maščevanje za trpljenje svoje hčere je guverner Ceute pomagal v bitki pri Guadalete, rabcem za vstop v Španijo, v kateri je bil tudi kralj ubit. To je bil tudi konec vizigotske dobe in od takrat je bila prisotnost muslimanov v Španiji vse do rekonkviste. Most Puente de San Martin je povezan z mestom preko reke Taja na zahodu. Most je del mestnega obzidja in je bil zgrajen 1212. leta in obnovljen 1390. leta in prečka sotesko reke Tajo. Na obeh straneh mostu sta obrambna stolpa. Skozi stoletja je bil Toledo tudi mesto umetnikov in rokodelcev, ki so znali združiti različne ljudi, njihovo znanje in različne kulture. Vse to se odraža v arhitekturi mesta in različnih umetniških delavnicah, ki delujejo še danes. V okolici Toleda je bilo veliko železove rude, kar je omogočilo mestu razvoj. Toledo je znan po proizvodnji orožja in proizvodi železa, posebno je znan po mečih in nožih. Mirando con un compañero el álbum de fotos verdes, momentos vividos, tantos momentos de México a San Francisco, San Francisco, con tranvías amarillos montados adentro como en tío vivo. Y el mismo México, grande y querido, descansando en su plaza del casco antiguo. Sonrisas, mordiendo marisco, en la Martinica, en Belice y en la
las Antillas, fotos bebiendo ron en los coches antiguos, esos guaguas ruidosos de La Habana, amiga. ¡Ay, el tiempo! Adorable tiempo vivido. Cuánto te echo de menos y el recuerdo miro. ¡Ay, el tiempo! Adorable tiempo vivido. Cuánto te echo de menos y el recuerdo miro. Mirando con mi compañero un álbum de fotos verdes, momentos vividos, tantos momentos de Venecia, San Marino, San Marino. Visitamos su castillo, trepando la cuesta de los Apeninos. Carnaval de la linda Venecia, bailando en San Marcos con una careta, fotos sonrientes con los combatientes, marineros.